Dobrodošli. Jaz upam, da ste v redu, da počivate doma, da se držite, da ste noter, da se ne družite preveč. Danes imamo predzadnji izziv in dostkrat dobim vprašanje, ali je možen 100% odpoklic. Jaz mislim, da 100% odpoklic je možen. Danes bom pa povedal samo dve stvari, ki se meni zdita najbolj pomembni, da do tega 100% odpoklica prišli. Zdaj smo že kar nekaj tem obdelali v teh naših izzivih in mislim, da odpoklic sodi zraven. Zaradi tega, ker če dejansko hočete malo izven urbanega okolja in če hočete imeti psa svobodnega, ko si tako ljudje želijo, ja, jaz si želim svobodnega psa, zato je pa po bajti spuščen, pa po vrtu. Dejanska svoboda se meri, koliko je pes svoboden na sprehodu, da se z vami aktivno lahko ukvarja. Pravzaprav, da se vi z njim lahko aktivno ukvarjate. In nikoli ne bo čisto svoboden, če ne bo imel dobrega odpoklica. In potem ste obsojeni na fleksije pa kratke povodce, ne, recimo kratek povodec, kar v urbanem okolju ni nič slabega. Ampak še enkrat, če gremo iz urbanega okolja ven, je fajn, da ima pes dober odpoklic. In zdaj samo dve stvari, ki sta tukaj ekstremno pomembni in jih ljudje delajo narobe. Če boste te dve stvari upoštevali, pa jih dali zdaj v prakso, torej v trening, nekaj smo se zmenili, da bomo delali skupne treninge v teh izzivih, vam garantiram, da se bo odpoklic zboljšal. Če ne bo, lahko v komentar not napišite, Jure, ni se zboljšal. Sedaj ni pa dovolj, da to naredite enkrat, treba bo narediti več. Ponovitev. Torej, prva stvar, ki jo jaz svetujem, da jo ne delati, je, ko enkrat psa spustite, recimo, da niste v urbanem okolju in zdaj si predstavljate psa in hodi po svoje in zdaj, ko psa spustimo, recimo voha, pa sreča drugega psa, pa tam je prebila veverica, pa ne. Torej, imamo neke distrakcije v okolju. In napaka, ki jo tukaj večina ljudi naredi, je, da psa, ki še nima dobrega odpoklica, začne klicati v prazno. Kaj s tem mislim? Recimo, pes se sprehaja in voha po tleh. Torej, bolj ko je pes z svojo glavo in zanimanjem v tleh, pa v okolici, manjšo šanso imam, da ga lahko prikličem. Zaradi tega je pravilo, ki se ga morate držati na začetku, ne klicati psa, če ni verjetnost, da bo prišel zelo, zelo, zelo visoka. Kdaj je pa verjetnost zelo visoka? Recimo, torej smo rekli, pes se zdaj sprehaja, voha po tleh in po enem času se naveliča. Vi ga čakate za odpoklicom. Potem pogleda vas, ker več ne ve, kaj bi, ali pa ker gleda, v katero smer boste vi šli, v tistem trenutku je pravi čas, da psa pokličete. Seveda, če imate nagrado, seveda, ne, in tak naprej, ampak. Torej, ne klicati psa v prazno, ker klicanje psa v prazno vodi v to, da jaz potem, ker psa večkrat kličem, psa navadim, da v bistvu ne rabi prit. In nezavedno ljudje učijo potem glih kontra, kot si želijo, torej, da pes ne pride, namesto da bi prišel. Torej, ne narediti te napake, ne kličite psa v prazno. Druga stvar, ki je pa zelo pomembna, seveda je 100 stvari, ki je pomembnih, ampak te dve se mi zdita najbolj in da ne bomo zavlačevali. Je pa nekaj, kar morate narediti. In sicer, morate trenirati zadržan odpoklic. Ne bo dovolj, da samo kličete psa, pa upate, da vas bo kdaj pogledal, pa ne, upam, da me bo na tem sprehodu dvakrat pogledal, da ga bom dvakrat lahko poklical, ampak morate to trenirati v bistvu ciljeno. In jaz temu pravim zadržan odpoklic. Danes bom jaz tudi pokazal vam s Falkotom zadržan odpoklic. Torej, princip zadržanega odpoklica je, če imamo to psa, si jo te predstavljali, rabim pomočnika. Zdaj, ko ste recimo doma, ne, si lahko družinski člani pomagate in naloga pomočnika je, da psa drži, se z njim ne pogovarja. Torej, da vam pokažem, ne, ker kdo včasih si ne zna predstavljati, prav tako, ne, ne, ej, veš kaj, zdaj, on je pa zdaj šel, pa hitro bo prišel, se, zdaj te bo poklical, ja, ne smeš skakati na mamico, mamica ni ves, ne tega delati, ne. Ampak enostavno, tudi če pes po vas skače, vi se delate, kot da psa ni. Torej, vi ste ena štanga, ki drži psa. To je prva stvar. Druga stvar, rahlo vlečete psa nazaj, zaradi tega, ker če boste psa rahlo vlekli naprej, se bo kaj zgodilo? Nagradno vprašanje. Kaj se bo zgodilo, če vlečem psa nazaj? Koliko nas spremlja, Eva? 82. 82. Če zdaj doben ne ve, kaj se zgodi, ko če jaz psa rahlo vlečem... Piše sam Barbara, da so tvoje na sveti super, hvala. Fino. Povejte mi, kaj naredi pes, ko začnem psa vleči nazaj? Kaj je njegov naravni odziv? Ali pa da vam bo lažje, kaj je naravni odziv psa, če psa vlečem desno? Ajde, da vidim, kdo po grunto. Zdaj bom toliko počakal, da bo tema padla. Kako urco imamo? Pa da me zanohta. Mene bo prej zanohtala. Tebe bo verjetno še prej zanohtala. Ne pustiti Eve nohta, da lahko ja, nekdo pove, kaj se zgodi, če psa vlečem desno?
v bistvu mi je prej roka odpadla. Ok, vam bom jaz povedal, kaj si malo si nasloni kamera. Tak ja, kaj ti jaz malo še to zvil. Ops, nekaj sem odlomil. Zdaj pa so vleče naprej oziroma obratno smer. To. Vedno v obratno smer. Kontra vleče v drugo stran. Tu gledaš kamero še? Jaz sem za eno kamero glih polomil. Da gre kontra. Kontra gre. Torej, če vlečem psa nazaj, se pes nagne kontra. In zdaj tisti človek, ki laufa v stran, je samo njegova naloga je, da gleda, ali ga pes gleda ali ne. In če ga pes gleda, v tistem trenutku, ko ga gleda, ga pokliče. Pokličite ga vedno z isto besedo. Je to ime, ali to pridi, ali to si zmislite. Torej, ta zdaj kaj naredi, ko zasliši, da ga je poklical, recimo Falko, ga samo spusti. To je vse, kar dela pomočnik. Če boste trenirali na ta način zadržane od poklice, vsak dan vam garantiram v enem tednu tako sprememo, da ne boste mogli verjeti. Ko ste vi psa primli, ga už je težko sploh držati. Potem pa seveda pes laufa proti vam, zamete hrano in psa nagredite. Tam lahko našo tečajnico pogledate. Gledajte našo tečajnico. Ja? Sam, dej, a pobližaš. Kaj pobližaš? A ne gre, ne, da bi zdaj pozumiral. Ja, tamle z svetlim psom je punca. Kaj dela naša tečajnica? Vidite, kaj dela naša tečajnica, ki je naključno tako srečujemo po celi Sloveniji, ukvarja se s psom. Zaradi tega, ko jaz srečam, ne, zdaj sem jo že parkrat tu v Mariboru srečal, nimam nikoli dobenih problemov z njo. Lepo gre, lepo, pes je čudovito vzgojen, gre mimo, pa ne zato, ker je naša tečajnica, zato, ker se s psom ukvarja. Ok, kakorkoli, glavno imamo zdaj te dve stvari, torej ste si zapomnili. Prva stvar je, nikoli klicati psa v prazno in druga stvar, ki je zelo pomembna, delajte več zadržanih od poklicov. To vas zdaj s Falkotom pokazala. Falkov verjetno 10 let že tega ni delal. Kako vprašanje? Zdaj, kar velikih je zdaj pravilno odgovoril. Ja, to je zamik, veš. Ena gospa sprašuje, gospa metoda, je ok, če je samo ime ali je treba zraven še povelje? Kakorkoli, ni važno, zaradi mene hamburger rečete, ampak vedno morate isto reči. Samo to je catch. Ne se toliko ukvarjati z malenkostmi. Problem pa nastane, ko foter kliče psa pridi, mama ga kliče moj, sin ga kliče Fifi, potem babica ga pa kliče, potem pa se čudijo, zakaj en mu pride, en mu pa ne pride. Vedno enako besedo uporabljati, lahko sta tudi dve besede zaradi mene. Jaz bom danes rekel Falko. Okay? Zdaj pa glede na to, da jaz že to zelo dolgo nisem s Falkotom delal, bomo videli, če še vedno funkcionira. Ne? Mislim, če še nikoli niste od poklica s psom delali, more to funkcionirati. Zdaj ga, ker je toliko simple ko pasul. Pa zdaj ne, zdaj ni dobenih izgovorov, zdaj smo v tej karanteni, ne, jaz ne vem kak dolgo, rekli so 2 tedna, zgledamo več. Jaz bi zdaj vas vprašal, kaj zdaj je vaš izgovor, da ne morate s psom trenirati, ne? Torej, prej ste imeli, ja nisem imel cajta, pa sem imel otroke, pa blablabla, zdaj pa imamo več cajta, tako da dajte ta izjiv tudi probati narediti. Zdaj, kar bom jaz zdaj, je torbica, skrano? Barbara, ja, to je park v Mariboru. Park v Mariboru. Park v Mariboru, ja. Po celi Sloveniji, kamorkoli grem, prepoznam naše tečajnike. Prva stvar, za kar jih prepoznam, je zaradi tega, ker imajo naše alfakan torbice. Druga stvar, za kar jih prepoznam, zaradi tega, ker niso tok nori kot ostali, pa spuščajo pse v igro, ampak so tok pametni, tako kot je zdaj ta lepunca, ne, ko sem jo že zdaj parkrat srečal z zlatim vprašalcem, še vedno se tam z njim ukvarja, žogo se igrata. Delajo nekaj s svojimi psi. Ne boste verjeli, vsakega, ko srečam in se s svojim psom ukvarja, nikoli še nisem imel z njim problemov. Tako da, ne vem, vse te stvari niso zdaj tako komplicirane, da bi, ne vem, rabo doktorat, da to pogruntam, ne. Zdaj sem vam razlagal štorijo malega psa, ko se gospod tukaj frisbee vam vzel. Pes ni sploh se zavedal, da mi obstajamo, zaradi tega, ker on je taki mali frisbee, je noter v gormajo šel, pa ga je vam prinesel. Koliko jih imamo, da vem, če že lahko odpoklicam? 122. Dokaj jih ne o 150, ne bom pokazal tega. Tako da tegajte vaše kolege, ne, šerajte video, da bo nekdo še prišel gledati, ker smo rekli pod 150, ne bom delali danes od poklica. Ne, hecam se. Meni je relativno vseeno. Ful sem vesel, če jih je čim več, zaradi tega, ker vidim, da lahko tako pomagam. V principu bi pa to delo tudi, če bi je 3 gledali. In tudi, da vam nekaj zaupam, pred leti sem delal to, ko so samo 3 gledali. Pa je bilo po mojem, da tudi koristno, zdaj pa še toliko bolj, ne. Tako da. Hvala lepa za vsakega, ki spremljate, hvala lepa tudi predvsem vsakemu, ki šera, no, to sem pa še posebej vesel, da čim več ljudi mogoče to vidi. Da vidimo, Falkec, kaj se bo zdaj zgodilo. Torej, psa dam na kratek povodec. O, Falko, ti že zaslino. On že predvideva, da ima, je prej videl torbico, ne, ker to je za njega aleluja. Kak dolgo že ti nisi na sprehodu hrane dobil. Zdaj bom pa dal pomočniku, ki obe kameri drži, povodec in ta povodec najboljše, da stopiš gor. Drugač ga boste v roko primli. Zdaj bom tako proval, kar fajn stopi.
Torej, imam hrano in zdaj grem sam. Ne bom šel predaleč, ker drugače ne bom mogel... Da se bo slišal. Držati, ha? Da se bo slišal, ja. Gledam, če me pes gleda. Paj! Ja. Bravo, moj Mičko. Bravo. Ja, super, čar, daj njega. Falko, to se je dobesedno strenalo, ne, ker je rekel, če je to tak simpel, po mojem že 2-3 leta ni hrane dobo, malo laufam pa dobim, ne. Ampak to je glih catch tega, tok simpel mora biti odpoklic, dej Falko mir, odpoklic mora biti v bistvu nagrada za psa, to si zapomnite, z rdečo si napište, če kdo dela zapiske, odpoklic ni, ti moraš priti sem, odpoklic je, dam ti možnost, da pa laufaš k meni in pes reče, yes, še enkrat probamo. Če hočete hitre odpoklice, delajte večjo razdaljo. Eva bo stopila gor. Stopim gor. Wow. No, povodec je na pet. Me gleda. Pek! Zdaj hodim nazaj proti pomočniku in ne pozabiti, ko hodite nazaj proti pomočniku, hranite naprej psa. Zdaj, če je bil to mladiček, ne, zdaj vidite, koliko je Falk navdušen. Zdaj hodi za mano, ne. Če je bil to mladiček, se ga v bistvu znebiti ne morete, ne. Zdaj non-stop hodi za mano in hkrati lahko za to tudi dobi nagrado. Še en odpoklic naredimo, bonus, da vas naučim še eno stvar. In sicer, če imate probleme z motivacijo, se lahko tudi psu malo skrijete. Ne preveč, ne? Sploh, če delate to v parku, morate biti pazljivi. Jaz danes v parku delam, ker žive duše ni. Lahko stopiš. Torej, bonus, pa bomo zaključili, psu se skriti. Povodec na pet. Hil, čakaj. Hilo se pa meša, on bi tudi delal. Evo, kak pol hodi nazaj od veselja. Ko v starih časih. Ne? Ej, povejte. Lejo, ne morem verjeti. Povejte mi, če se mu kaj vidi, da je na 3 tabletah hkrati. Lejte, kaj nadušen je. Evo, ko v starih časih. Čo, bravo, fajkeč. Bravo. Čist navdušen. Bravo, super, si to opravil. Gremo nazaj na prives. Samo da povzamem. Imamo kako vprašanje? Ja, kje, Barbara, kjeri kuža, joka, hil, border. Čaka, smo ga reč tule privezala. Za vsak slučaj, ker ne moramo ga gledati. Čaka, da bo na vrsti tudi on. Snemamo tudi za YouTube. Aha, sam malo... Zdaj tega bomo, za YouTube bomo zaključili, tako da Eva spusti eno roko, bom ugasnil. Če kdo hoče v boljši kvaliteti gledati, kasneje pride na naš YouTube.